Povoči kratek video v slovenskem jeziku. Moj oče je bil hospitaliziran verjetno 100-krat v zadnjih 95. Kolikrat je ta človek bil hospitaliziran, je sploh je vprašanje, velikansko vprašanje. Hospitaliziran je pa bil zaradi tega, ker se mu ni dalo pit vode. Voda mu ni bila okusna. Mama je rekla v bolnico zadnjič, ko sem bil pred 3 dnevi z njim, da vodo se ne pije zato, ker je dobra, ampak zato, ker je potrebno piti jo. Zdaj, z očetom so se igrali. Z očetom so se igrali. Tudi njega so dali na to MK Ultra. Slišal sem tako. Je pa to en psihopatski lažnivc, kateremu ne bi jaz verjel pravzaprav še eno samo besedo. Je to take vrste človek, da lahko za njega rečem vsaka laž, niti ne vsaka druga, vsaka beseda je laž, ki pride iz njegovih ust. Take vrste človek je. Ne da bi imel drugih svojih kakršnokoli drugačno mnenje. A zdaj, da se človeku nekaj naredil, ker se je samo pasil na kruhu zjutraj, to je edina stvar, ki je jedel, je bila kruh, pa čaj je pil. O tem dvoma nobenega ni. Jaz prav gotovo tega naredil mu nisem, ker sem mu probal dati človeka dostojno hrano. Jaz sem mu hotel pripraviti hrano takšno, kot so jajca. Različne hrane sem mu hotel zjutraj pripraviti, v katerih ne bi nobene, katera ne bi vsebovalo nobene moke. Jaz te zdaj sem probal narediti. Tisti, ki so njemu možgane prali, so bili in psihiatri. Peter Kapš je bil eden glavnih. Okus je pa stvar navade, to sem zvedel, ki sem se sam podredil okusu v Ameriki. In tisto, kar mi je bilo predhodno domače okusno, je zginilo. In pa po vrnitvi tlele v Evropo mi je pa spet tisto, pa se spet okus zamenil in gor in dol in tako naprej. Te zadeve se popolnoma razumem, ampak da bi pa meni nekdo rekel, da mu voda ni dobra. S tem, da vsakič, ko njemu voda ni bila dobra, a voda mu pa ni bila dobra, v glavnem takrat, ko so mene fuknili na droge. Takrat, ko so me zdrogirali, takrat se je gospod vedno znajdel v kakšnih takih ali zdraviliščih, ali pa v bolnici, kjer je bilo potrebno ga navodnjavati preko tistega sistema intravenega z vodo. Do takšne mere, da so gospodje men, tu pa govorimo o slovenskih parlamentarcih, slovenskih politikih, spet Borutih Pahor in takšnih tičih, Jankovičih še posebej, ta je bil čist obtežen z zadevo, starševsko zadevo, z domovi za ostarele, bolnicami, bolniškimi oskrbami in tako naprej. V bolnicah in tako naprej. Izsiljevanjem, če ne boš tiho, če ne boš za nas loberil, a potem bo je samo zginil tvoji starši, tep pa dohodek. Ti boš pa ob dohodek, ničesa ne boš imel nobenega, še za preživnino ne boš imel in tako si ti tudi uničen in tako naprej. To so bile Zoran Janković, Beograd, Moskva, Milan Kučan, poteze, cel kriminal. Se pravi, govorimo tukaj predvsem o kriminalu, zanikanju pravice do dela v Sloveniji. To je stvar, katero je Slovenija počela z mano nič manj od 27 let. Če upoštevamo tisto, kar moj odhod, pred mojim odhodom v Ameriko, se pravi, tudi tukaj govorimo, pa je tam leta 92 bi samo tu še podaljšal za 3 leta, 31 let. Tu ni bilo drugega, ko od vrat do vrat
za karkoli bi bilo, nič ni bilo. Izsiljeval, češ da to so me izsiljeval pred fatrom, s tem, da so fatru učitali, ja, ti pa že tako veš, da to ne bi bilo, če ne bi bilo tega navodnjavanja. In tako se je gospod vedno in vedno znova znašel v bolnici. Od mene se je pa zahtevalo več in več sranja. Da je bil len, da bi si pomagal tekočine tukaj popiti, kakor je človeško telo potrebuje. Bom samo rekel, da je mene, na mene kričal, drl se, ustvarjal ozračju, ki je bilo popolno popolnoma v skladu z nekakšnim psihotičnim bolnikom. Češ, da toliko vode sploh ni zdravo pit, ker jaz je pa zelo veliko žijem, tekočine, vode, češ, da je tu diabetes, posledica diabetesa, take teorije divje je imel. Ni pa gospod mogel popiti enega samega kozarca vode, se mu ni dalo na dan popiti. Pa je bil zaradi tega 100-krat hospitaliziran. In meni je bilo tudi 100-krat rečeno, da take ljudi samo pustijo, da grejo. Ker pač si tega zdravstveni sistem sploh ne more dejansko niti privoščiti in tako naprej. Tako je bilo. In da je samo zaradi tega primera, da je še živ, da zaradi mene, da za njega skrbijo, in tako naprej. Se pravi, je bila ena simbioza med kriminalom, oziroma kriminal je imel neko simbiozo med politiki in mojimi starši skozi skozi to, se pravi, skozi so imeli to v toku. Takšne zadeve, kot je to. To je bil prav način izsiljevanja. Zdaj, zadeva je taka, zdaj jaz nisem v enem takem štadiju, ki bi šel enačiti, se pravi, nekoga, ki noče žrt, po domače povedano, hrane, ki se mu jo priprav. In enostavno povedano, hoče žrt, pa ležati, krh, moko, oljnato, svinarije, nekoga, ki je zlorabil do take mere moje zaupanje, da je tisto, kar sem jaz čas v njega investiral, zato da bi ga na rekreacijo pelal, da bi mu hrano, prehrano zboljšil in tako naprej, zato da se je obrnil v neke spletke psihiatra Kapša, ki ga je učil, ki ga je dreseral, se pravi policije slovenske, novomeške, ki ga je učila, dreserala, kako zganjati tako nore stvari, da je tu nekaj popolnoma nepopisanega. S tistimi nekakšnimi iz obupa, pač že takšnimi dejanji, za katere policija sama ni menila, da tudi važno ni več, če se dokumentirajo, ker se mi je zdelo že itak, da ne morete zadevo ustaviti. Nikako ne bi enačil takšnih dejanj nekoga, čeprav je 91-letni, se pravi, ki poka od zdravja, ali pa po domače povedan se mu čist popolnoma jebe za vse skupaj do take mere, da je samomorilsko naravnan z prehrano, do take mere, da se spusti v ene take epizode, ki dobesedno pripeljajo njegovega lasnega sina tam v ene take tarapate, čudne situacije, v katerih potem država Slovenija se potem izživlja preko takih situacij z nekakšnim odraženjem, češ
da za tisti dohodek, ki je, da brez tega pa vseeno ne bi bilo nič in tako naprej, to se mi zdi tako izsiljevanje, kot je, to se mi zdi, da jaz ne bom izenačil z lažmi proti men, kateri je on sprožil skupaj z mamo, za voljo moje nečakinje, moje sestre, ki so ga tako sosedov, so imeli največji vpliv na njega. Ampak seveda tukaj je šlo spet za politiko. Leta 2014 za take mere, da sem celo končal noter v psihiatriji. Leta 2012-2013. Obtožen češ, da sem ravnal z starši nasilno. Družinsko nasilje, da se je dogajalo. Na kar po Bogu Božjemu se ne bi niti več videl mesece, ker jih nisem hotel več videti, enkrat, ko so me vrgli noter. Jaz jih nisem hotel več niti videti. Ne. In potem samo odraženje pač teh njegovih obiskov, katerim je posvečal v bolnici, kater je pripeljal mamo, ker od začetka je mama celo z avtobusom morala priti do Ljubljane, na katerih je bil čist tako, bom rekel, cinično, sploh pa tisti obiske doma, katere mi je psihiatrija potem dovolila in me katerimi se je gospod odražal na en tak način zelo, a že greš nazaj, kdaj gre, Ančka, kdaj gre nazaj, kdaj, ne? Svaka gosta za 3 dana dosta na tak način, v bistvu. Jaz take oskrbe, ki sem jaz njemu dal, po vsemu temu, ker je on men povzročil, in ta človek je men uničil življenje, ne bi sebe enačil, ne bi sebe primeril. Moram reči, niti pod kurčevo slučajno, da ne. Tu niso enake stvari, tu so čisto popolnoma druge stvari. Ta človek je hotel mene zatoč na vsak način. Jaz sem njega pa glancov, glajčkov. Edina stvar, ki sem zahteval od njega, hotel od njega, je, da z mano ravna tako, ko bi sam hotel, da nekdo ravna z njim. Samo to sem hotel. Hotel sem samo, da bi sam videl v meni, kar bi hotel od nekoga, ki bi najboljše z njim ravnal, da bi z njim ravnal. Pa ni šlo to. Enostavno povedano, to ni šlo. Ni šlo to, ni dovolj tega, gospod. Tisto, ko sem povedal, je zlorabil in operil proti men, usmeril vse tisto sranje proti men in izzival skupaj za policijo, skupaj za psihiatri, skupaj za bolnico Novomeško, s tem, da bi ja pripelil do nekakšnega incidenta, da bi ja eno sranje zakuhal. Kar se pa slovenskega naroda gre, bom pa tako povedal. Jaz sem vam že povedal leta 2010, jaz sem vam povedal leta 2010, da se zgobezdejte, da se zjasnite, kaj se tukaj v Sloveniji dogajalo z mano. Jaz vas nisem prosil, jaz sem rekel, da gobce odprte, pa da povejte, kaj je tukaj bilo. To je bilo leta 2010, sem vam ukazal, da poveste svetu, kakšno pizdarijo ste naredili. Od pretepanja pred partizanskimi spomeniki, izseljevanja z pretepanjem v nacizem, do prisilnih obiskov v zapor na Dobu, kjer je bil za zapahi serijski morilec Metod Trobec in preko, v katerem ste se vi, slovenski narod, hotel mene videti, bom njega da namestil neki dan. To ste hotel dosež pa preko psihiatrije leta, od leta 2012, ko ste me fukali noter v Ljubljana polje noter.
take stvari, se pravi, mene enačil tam 10 let z drogeran ga vodil noter v zapor na dob k serijskemu morilcu, zato da bi jaz njega nadomestil preko vaših zločinskih, zverinskih metod, katere ste uporabili proti meni, in tukaj gre za prisilno nezaposlenost in vse, kar lahko se sploh naredi človeku, da se privede na nekakšne takšne situacije. In jaz vam povem, jaz vas nisem prosil leta 2010. Nisem pripravljen, se pravi, zamenjati z možnost nekoga prepoznati, ki je bil upleten v nekakšno zadevo, ki se imenuje MK Ultra, če hočete. To je nobena MK Ultra. Če ti človeka ne pustiš, da gre spat, da ga zdrogeraš, pa ga pa vodeš okoli, ne prespan ga. To človek, ki je zdrogeran, ki je pod MK Ultra, mora spat, če niste vedeli. Ta človek ne spi. Da bi ti spal, moraš ti svoj srčni utrip uravnovesiti, se mora počiniti in tako naprej. Po cel teden, ko psa, gor, dol in po drugih kontinentih in tako naprej. Neprekinjeno, ubijet ga na tak način, mu zbijet imunski sistem v neko območje rakovo, takšne zadeve počet, ni šans, da bi jaz zamenil takšne zadeve in v njih videl kot nekakšno pomoč, raje kot pa da se spoveste kot narod o zadevah, ki so veliko, veliko bolj pomembne kot moje prepoznavanje ljudi, krajev in tako naprej po Sloveniji in druge in tako naprej. Ni šans, da bi sebe v takšnih stvarih videl. Prva stvar, pravim pa to zadevo, zaradi tega, ker ta gospoda, ki je bila zdaj izvoljena na teh volitvah, pa ne gre se za to gospodo, ker jaz novenga spoštovanja za novenga slovenska politika nimam. Za mene noben v Sloveniji naredil ničesa ni, v bistvu. Da bi od mene zaslužil eno spoštovanje, da bi od mene zaslužil nekaj tacga, bi moral leta 95, ki se je tu začela ta zadeva, nekdo urgirati do takšne mere, oziroma ali pa vsaj se potruditi, da bi mi pomagal nekako, da se življenje pač vsaj ob moji vrnitvi v Slovenijo, čeprav tu, kar se si vi prvočil v Sloveniji, da so me zdrogeranga iz Amerike tukaj vodil not, tu se ne bi nikdar smelo zgoditi, jaz sem se tukaj rodil. Boril sem se za ta narod. In ravno to je tisto, kar vas je najbolj zajebalo, drage moje Slovenke in Slovenci. Glih to je tisto v men, tisto samo spoštovanje, spomin na lastno voljo. Kdo sem, odkje sem, kaj sem in tudi kam hočem, kam grem, je bilo tisto, ki mi je obvarovalo pred vami. Glih, to je bilo tisto, kar me je ločilo med ljudmi, ki hočejo v svetu brezumnosti, se pravi hočejo, med ljudmi, ki hočejo v svetu brezumnosti, raje kot pa, da bi si določil standard, raje kot pa, da bi se določil življenje po meri tistega, za kar naj bi se odločil, se pravi leta 91 na slovenskem plebiscitu, ko se 95% volilo za samostojno slovensko državo. Glih to je tisto, glih to, kar sem bil, predno sem kamorkoli šel
je glih to tisto vodilo bilo, ki mi je ohranilo pri življenju. Da bi pa jaz vam, drage moje Slovenke in Slovenci, dovolil, da bi to, kar ste vi meni naredili, to, kar ste vi hoteli videti, da bi jaz postal, to, kar je Milan Kučan, s tem, ki me je vodil tam noter, celo v tist zapor noter, ne, sem, da je nacista, ta prvi nacista iz mene naredil groznega, jaz pa nacist nisem bil, jaz sem bil v Ameriki poročen za eno indijanko, dobesedno indijanko, ampak pravo indijanko iz Ekvadorja, iz Južne Amerike. Sploh bela ni bila. Ona je bila tako indijanka, kot tisti indijanci v Amazoni noter. Da bi po mene nekdo, ki je iz mene nekakšnega nacista naredil, ki se je obnašal kot nacist, takrat, ki je bil drugeran samo, izkoristil še za eno, oziroma skoristil še za eno ikono, za enega bedaka, v katerem bi cel svet videl zlu. S tem, da sem še vedno vedel, preden sem šel v Ameriko in povrniti v Ameriko. Kdo sem, kaj sem, govorim o plebiscitu 91. Od veliko srpske četniške države, Jugoslavije, da je v mene naredil nekdo nekakšno ikono, ki bi odsevala človeštvu odraz zla, se pravi, da bi me uporabil celo za nekakšno ogledalo, metoda tropca, in da bi jaz potem šel in vas kot narod nekje videl neki pozitivni luči s tem, da bi vi men prihajal pa ja, si se spomnim, ja, ti si tu, ti si ono. Ne. Mi smo se srečali tam, ono, tretjo, ste tu, pa ste ono, ne, pa tako naprej. Se pravi, da bi jaz vam cash, denar, a ne, vašim gospodarjem, vam se nobene razlike ni. Se vam se jebe itak, kaj je bilo. Če se vam ne bi jebalo, ne bi šli na volitve, dragi moji Slovenci in Slovenke. Jaz sem tam lepo dal tle na svoji spletni strani. Jaz sem lepo tlele upozoril, a nisem tle lepo povedal, tlele, kaj piše tlele na vrh tule. Ste se upali javno izraziti v Jugoslaviji, da želite samostojno slovensko državo. Zakaj ne? Strah? Vsak, da normalen ve, da zaradi mojega primera legalnih volitev v Sloveniji, dokaj slednji razrešen ne more niti biti. To vam že visi par mesecev tam gor. Ker sem hotel upozoriti, da bi jaz slučajno zaradi vas zamenjal psihiatrijo kot nekakšno cash tovarno, ki proizvaja cash na podlagi batin, pretepan, pa vaša prepoznavanja kot nekakšno rehabilitacijo z učinkom raka, ker pri meni je pač tako, da jaz ga imam. Zdravniku pa sem šel dvakrat v novomeško bolnico, kjer nisem najdel nič. So rekli samo, da je to verjetno zaradi paranoidne šizofrenije, zaradi katera so me ožigosali leta 2013. Pa se takim umskim bolnikom dogaja. To je bilo to. Problemi za srcem, kardiovaskularni, zaradi krvi, raka samega, vodijo komplikacije, ampak to je vse šizofrenija. Da bi jaz vas, folk moj, zamenjal oziroma nagradil za eno tako kriminalno, se pravi, zamenjal batine za cash,
Pa bi rekel jaz, pa, da sem pa res zadet, pa bi rekel jaz sam sebi, da sem pa res odtrgan. Bi rekel pa ja. Se ni važno. Važno niti da si kriv, če si se rodil. Tudi to ni važno, čeprav bi to moralo biti važno. Vidimo veliko stvari se dogajajo. Protestira se po celi Ljubljani, vidim tam protestirajo ženske za aborcijo in za take stvari, ampak za take zadeve, ki tu se vam pa jebe, vas pa nikjer ni, se pa nič ne dogaja. Imate denar za vse, za avtomobile, za... Nikdar vam še tako dobro ni šlo. Ampak da bi vas pa jaz zamenil slučajno, na podlagi tega, kar sem omenil, z nekimi stvarmi, ki sebi v posmeh ste si jih izvolili tlele leta 2022. Vse vidite, kaj ste izvolili. Tle sem dobesedno nakazal vse, kaj ste izvolili. Izvolili ste točno to tlele, ki sem tole, ki sem dal gor, to ste se izvolili. Lejte, sem tu meni ni važno, kaj ste izvolili. Važno je že tudi tlele, ki piše, lejte, legalni volitev v Sloveniji, dokler slednji ni razrešen, ne more biti. To zame pomeni, da vi ste ga že razrešili, ta problem. Vi ste ta moj problem definitivno razrešili. Zaradi tega vam tudi jaz povem, da jaz vaših, vašega načina, način, katerega ste vi mene obravnavali, na tak zverinski način, kot je tole, lej, jaz vam tudi povem, se ne bo zgodilo. Nikdar se ne bo zgodilo. To, kar ste vi meni, tuk sem tudi jaz vam. Oziroma, kakor sem jaz vam, tuk ste tudi vi meni. Po mojem osebnem mišljenju, drage moje Slovenke in Slovenci, vi ste napaka na zemljevidu, vi ste narod, ki ne obstaja. Vi sploh noben narod niste. Zdaj, jaz bom rekel takole, možgane so mi skuš prali, da moramo videti človeka v človeku. In da je zaradi teh stvari prišlo, ker niso v meni videli človeka. Drugi ljudje niso videli not človeka, da to spoh v bistvu je bloščit za ene druge stvari. In tako naprej. Tu je vse res. Res je, da ni važno, ali si komunist, ali si kapitalist, ali si... oziroma kakšna naravnanost imaš, to so stvari, ki niso važne v bistvu. To je samo tista pač materialistična nekje, socialna, nekakšna oblika taka, ki nas opredeljuje kot sekundarno. Ne? Ta prvo bi se morali pa videti kot človeka, kot drugo pa kot Slovenca, pa tisto tretje pa tisto vse politično razdeljeno. Ne? To je čist, tako bi moralo biti, ne? Tako vi mislite, da je. Tako ste vi meni možgane pravi, da je. Jaz vam pa tako povedal. Napaka ste, vi ste samo napaka na zemljevidu. Jaz bi bil pa tudi napaka, če bi sebe videl v ljudeh, ki v meni niso videli človeka, za katere ste vi volili leta 2022. Lep dan želim.